Zadnje pridobitve v naselju so del asfaltirane ceste s pločnikom, čistilna naprava in povezava kanalizacije na njo. Tako imajo zdaj v naselju praktično vse. Edino še čakamo zdaj za te gradbene dovoljenje, za te 14 ali 15 jih je še. Zadnji projekt v naselju je stal dobrih 430 tisoč evrov. Od tega je občina prejela dobrih 400 tisočakov iz državnega proračuna, ostalo je dodala sama. Na čistilno napravo za 500 populacijskih enot se bodo lahko sprva priklapljala gospodinstva v romskem naselju, ki pa bodo morala najprej plačati komunalni prispevek. Ker je bilo to financirano večinoma iz državnega proračuna, bodo te komunalni prispevki veliko, veliko ceneje nekje drugje, kjer je bilo to iz občinskih sredstev. Sicer pa osnovna komunalna infrastruktura v romskih naseljih ni dovolj. Treba je poskrbeti še za to, da Romi prek socializacije in izobraževanja pridejo do zaposlitve, je prepričan predsednik foruma romskih svetnikov. Samo na takšen način, ko bo sestavljen mozaik v tej intervenciji, bodo Romi lahko soprispevali v okolju, v katerem živijo. Občina Trebnje je v zadnjih letih za ureditev infrastrukture v romskem naselju Hudeje namenila 1,3 milijona evrov. Večinoma gre za nepovratna sredstva.